Ko otroci odletijo iz gnezda, je čas za spremembe v načinu bivanja. Nekateri se odločijo za prodajo nepremičnine in spremembo okolja, drugi pa za temeljito prenovo. Kako je nekdaj petsobno natrpano družinsko stanovanje po temeljiti preureditvi zadihalo v povsem novem udobju, vam pokažemo v naslednjem prispevku. Tole stanovanje je doživelo tako korenito prenovo, da bi lahko rekli kar prenova za vikend. Tole na primer je predprostor oziroma po novem sprejemnica in verjamem, da smo vsi radovedni, kakšni so ostali prostori. Ko sva prvič prišla, je bilo na nabiralnikih sveže cvetje v vazi. In to se nama je zdel kakšen blok v teh časih, da je šopek svežega cvetja. In te šopki so bili vsakič, v vsakem obisku. In zato je to eden izmed razlogov, da sva se odločila, da sva tukaj kupila stanovanje na pragu Ljubljane, centra. Bilo je odločilno tudi to, da je bilo na relativno majhni kvadraturi 95 kvadratov, 5 sob. Ampak, ko je družina odrasla, smo mogli spremeniti malo bivalne navade in takrat smo se začeli razmišljati o prenovi, o spremembi namembnosti prostorov. Ugotovila sva, da tega sama ne bova zmogla, zato sva potem se odločila, da bova poiskala strokovno pomoč. In jaz sem takrat bila kot ljubiteljica oddaje Ambienti, gledala te oddaje redno, potem pa, ko je dozorela odločitev za prenovo, sem šla pogledati vse stare oddaje Ambientov, si izpisala imena arhitektov, ki so mi bili blizu in potem naredila finalni izbor in se odločila za arhitektko Petro Plevnik. Kako ste potem sodelovali z arhitektko, kaj vašega je ostalo in kaj novega je prinesla s svojimi idejami? V bistvu smo se s Petro najprej, je prišla k nam domov, tako da smo se spoznali, pogledala je stanovanje, v katerem smo živeli, takrat vse poslikala, predebatirali smo, kaj bi midva želela, ona je povedala svoje poglede na to, kaj bi se dal narediti in dejansko smo se mogli najprej začutiti. Ne? Petra, res ste čudovito preobrazili tole stanovanje. Na kakšno stanje ste naleteli? Kakšen je bil prvi vtis? Prvi vtis definitivno drugačen. Moramo vedeti, da je samo stanovanje bilo namenjeno štiričlanski družini. Dva otroka, starša in da vsak od njih imel svojo sobo. Bistvo vsega pa bilo, da je bila kuhinja z jedilnico zelo majhna za njih, primerjavi zdaj in da je bilo potreba prevedriti močno samo pozicijo in razporeditev, da smo tudi njihovim željam uslišali, da smo združili dnevno sobo z jedilnico in kuhinjo. To prej žal ni bilo in to je bila en kamen spotiken, bom rekla, v predhodnem tlorisu. In na podlagi tega, ko smo to naredili, se seveda za sabo so se začele domine podirati. Vse spremembe v tlorisu, in teh ni bilo malo, so bile narejene z dovoljenjem, pove arhitektka. V stanovanjskih blokih je namreč treba še toliko bolj paziti zaradi nosilnih sten. Premiki sten in nov vhod v kuhinjo so narekovali nadaljne spremembe tlorisa. Tako so kuhinja, jedilnica in dnevna soba zdaj povezane v en velik svetov prostor. Otroške sobe pa so se spremenile v tako imenovano damsko sobo in delovni kabinet za gospoda. To sta zdaj manjša prostora, vendar zelo funkcionalna. Del kvadrature je šel namreč za povečanje vhoda oziroma sprejemnice. Ta svojo premišljeno zasnovo in opremo spominja na sprejemnice v meščanskih stanovanjih. Sprejemnica pozdravi obiskovalca z odprtim krogom in veliko sliko slikarke Anje Kranc, ki lastnikoma predstavlja še dodaten simbolični pomen. Nastajala je namreč ravno v času, ko sta se odločila za to temeljito prenovo doma. Petra, na kateri detajl ste tukaj še posebej ponosni? Ena velik izziv je predstavljala rozeta v dnevni sobi. Gre za 3D rozeto, print je bilo sestavljen sigurno iz stotih kosov in je bilo potrebno sestaviti in obdelati, da je sožitje oziroma simbioza druženja, kar je te pozdravi na samem vhodu kot svetloba v krogu, tle je pa v bistvu spust detajlov in pa preplet rok.
In seveda k te eleganci stropov pripomore dejstvo, da so spuščeni in da ste lahko noter skrili svetlovo. Ja, žal smo imeli malo prostora, ampak vseen, kljub temu nam je uspelo. Smo spustili 6 cm, za inštalacijo je bilo dovolj prostora, da smo lahko skrili, ker imamo tudi klimo. Kot se vidi, ne bilo treba z zunanjo enoto povezati in pa definitivno elektroinštalacije. Eno je ambientalna, eno pa glavne razsvetljave. Poseben izziv so predstavljali tudi posamezni kosi, ki sta jih trajnostno naravnana lastnika želela obdržati v svojem prenovljenem domu. Knjižni regal v dnevni sobi je ostal kar na svojem prvotnem mestu, le da je zdaj malo polepšen in posodobljen. Police so dobile utore, v katerih je skrita LED razsvetljava, medtem ko so inštalacije skrite v predelni steni. Tudi sedežna garnitura se je obdržala na svojem mestu in celo narekovala barvno paleto osrednjega bivalnega prostora in izbor tapete v tem prostoru. Nihajna vrata, ki se iz sprejemnice odpirajo v dnevni prostor, imajo v sebi ugrajeno Alt-Deutsch steklo, ki sta ga lastnika prav tako želela ohraniti oziroma reciklirati. Skratka, stanovanje je novo, precej drugačno od prejšnje različice, vendar še vedno polno spominov na preteklost. Kuhinja je doživela res korenite spremembe, kajti se je dosti povečala in pa tudi sam pult je globi napram prej in je že posledično več delovne površine in pa dobila je našo tako imenovano, kot smo rekli, špajzo. Ne? In potem je tukaj še damska soba, ki je tudi doživela konkretno novo podobo. Ja. No, tale damska soba je pa res poglavje zase, kajti želja je bila da integriramo barno steklo. Vem, da v prejšnjem stanovanju so bili določeni detalji z barnim steklom v prisotni in tukaj so želela, da bi se poigravali z različnimi barvami in je bilo potreba uskladiti, da ne bo preveč, pa bo še vedno zelo lepo pasalo komponirano. In na kar smo zbrali skupaj zeleno, roza, pinki in pa sivo. In to bomo rekli z policami integrirani v to pregrado stensko, ki hkrati služi kot police in pa slonalo za televizijo. In te barve, spektr barv v steklenih policah se odraža v te posebni tudi tapeti, ki, bom rekla, vse te barve skupaj ponazarja oziroma jih reflektira na steni. Veliko elementov tukaj nakazuje tudi na družabnost, na druženje. In kako se v tem stanovanju družite? Kaj počnete? Zdaj imamo veliko prostora, veliko lahko prostor diha, lahko povabimo vse prijatelje hkrati. Igramo tarok redno, smo ljubitelja taroka. Vabiva sosede, sosedovanje mi rečemo. Ne? Do tega, da lahko sorodnike povabijo recimo na, se pravi lani, ne, letos na božično večerjo, ko pe. Smo imeli kar velike težave s tem, pa smo mogli prenašati iz prostora v prostor. No, zdaj smo pa nekako zadihali in vsak, ki naj zdaj obišče, ne more verjeti, da je možno bilo to, oziroma da je taka prenova, da je taka sprememba. In pa še noben ni rekel, da se slabo počuti tukaj pri nas. No. A igrate to rok tudi v tri? Igramo v štiri, ker igramo bolj turistično. V tri igramo preko za takrat, ko ni športno, ne? Ko je napolno. Po pa eno nešportno partijo lahko vržemo. Komod.